Današnjega gosta, večerovega gosta, ni seveda potrebno podrobno predstavljati, to je Zoran Predin, naša glasbena zvezda stalnica. Jaz ga tudi poznam. Zoran, končnega nogometnega spopada ne boš videl, takrat nastopaš na Jurčkovem odru, imaš organizirano tako, da ti bodo pošiljali rezultat? Ne, moram priznati, da me niti ne zanima tako posebej. Je pa res, da bo zaradi tega dosti več punc danes na koncertu, kot bi bilo običajno, kar pomeni, da bo še boljše. Ampak, če te nogomet ne zanima okrog česa, pa se potem vrtijo vaši moški pogovori zadnje dni? Na te teme, vidiš tukaj, mava rumene strani nogometa, ne, zdaj tega ne morate videti, lahko mogoče tako pokažem nadaleč, ne, o teh stvareh se pogovarjamo. In mene nogomet seveda zanima, samo današnja tekma se mi zdi, da so bolj pomembne stvari. No. Festival Lent pa lepo vreme je sigurno razlog, da si jo posnameš ali pa da si pol pustiš povedati. Ne. Super. Glej, Zoran, očitno ni samo v glasbi na pohodu mnenje, da je gledanje enako pomembno kot poslušanje. Važna sta tako glas kot stas, bi rekla Helena Blagne, ne? Ampak realno so danes tudi našminkani nogometaši, David Beckham, recimo. Kaj se z vami kaj dogaja, moškimi? Res je, tako vsi imajo z gelom namazane frizure, ne? In zdaj si predstavljaj, da ti pol to začne v oči lest, ker si je ravno pripenalo, ne? Čudno, da jih toliko sfalijo, ne? Pa mogoče si jo popravijo, ne? Veš, ono, fejst padeš, enemu nogo zlomiš, pol si pa najprej frizuro popravljaš, pa še lepo da rešilca pokličeš, ne? Tak nekako. Ne vem, kaj se dogaja, to je verjetno biznis takšne sorte, da tudi fuzbal bo postal za oči in za, ne vem, še kaj, ne? Samo vprašanje časa je, kdaj bodo začeli peti. Lepi so že, zdaj morajo samo še peti začeti. Glej, jaz se spomnim, da si pred časom rekel, da se bodo mediji zdaj zasitli teh zvezdnic za enodnevno uporabo. Se ti zdi, da je šlo nekako iz tvojih ust v božja ušesa? Meni se zdi, no, poglej, če pogledaš kakšno revijo, ki je polna luštnih mladih punc, se ti potem oko prav spočije, ko vidiš eno malo bolj debelo. Vsaj meni, no, jaz sem iz prejšnjega stoletja, tako da mogoče je to pri meni kaj narobe, ampak to je dejstvo. Ne. Tisto, kar sem hotel povedati, je pač, da ena izkušnja iz tega mojega estradnega življenja pravi pač, da se vsega preobješ dobrega tudi, ne? Zato je treba stvari dozirati z enim okusom. Glej, biti izviren, iskren, samosvoj, tebe bom vprašala za glasbo, najbrž pa to marketinško ni dobro, ne? Ja, verjetno res ne. Veš kaj, majhni smo, ne? In pri nas se te stvari tako tesno druga ob drugi, da enostavno tisti procent ljudi, ki navija za izvirnost, kvaliteto in za originalnost, je tako majhen, da v tržnem smislu nič ne pomeni. Ne? Zato moraš to kombinirati potem še s prepoznavnostjo, z neke vrste koristnim populizmom, če to sploh obstaja. In tu se pač ne da pomagati. Edina stvar je, ki je rešitev v tem smislu, je to, da se podaš na tuje trge. Ne? Jaz se to pojem v večjih jezikih, 4 recimo zdaj, in deluje, v redu je. Glej, ampak kako se naj z dilemo biti iskren, pa biti samo svoj, a veš, ali pa raje ugajati, ne? Kako se naj spopade s tem nekdo, recimo, ki komaj začenja, ne? Ja, veš kaj, takrat ponavadi nimaš teh problemov, ne? Takrat ti gre za to, da imaš čim več nastopov, da prideš do čim več ušes in da v bistvu samega sebe raziskuješ, tako da
Tisti, ki že v štartu ne počne to, kar čuti, da je njegovo poslanstvo, je že tako temo brcno, že takoj. Ne. Bendi, ki se združijo za to, da bojo bogati in slavni, so, v bistvu takih je vse polno pokopališče bendovsko. Ne. In to pride kasneje, ne, ko poskušaš stvar realizirati in materializirati na tak način, da bi se dalo živeti od tega. Ne da se, ne, in tu se potem začnejo tisti prvi kompromisi. Glej, se ti zdi, da se otegne kdaj zgoditi, a veš, da bodo beseda, glasba, glas nekako grobo odrinjeni stran, pa da bo res pomembno tisto, kar vidiš? Jaz upam, da ne, no. Zdaj, že pri kakšnem dobrem kosilu, ne, je več faktorjev prisotnih. Ne. Zdaj, če bomo jedli samo z očmi, da si bomo, ne vem, dali en diapozitiv gor, pa bomo potem siti, malo bolj šlank bomo že, ne. Ne vem, jaz upam, da čim kasneje in da je to stvar prihodnosti. Glej, že nekaj desetletij na odrih, je vedno še vsaka pesem neko iskanje, je še vedno kanček treme pred vsakim nastopom, koncertom? Je. To je moj poklic in jaz ga moram dobro opraviti, ne, zato se poskušam zbrati in ne gledam luštnih punc med publiko, poskušam misliti na besedila, ne pa na rezultate nogometnih tekem ali pa kaj vse sem pozabil vodarju naročiti, da mora v ponedeljek zašraufati. Glej, Zuki, mislim, da si prav v tem mesecu skočil 50. Dobro misliš. Od Boga dana lepota, ne? Pravijo, da je tehnološko že zastarela. Povej mi, te že kaj zanimajo rubrike o fitnesih, tibetanskih vajah, ločevalne diete? Veš, kako je, v meni živi en suhec, skozi je tu v meni, ampak zaenkrat ga oni ta debeli drži na hladnem in prevladuje. Bo pa recimo tam nekaj proti koncu dobo svojih 5 minut še suhec. Glej, bo ostrina zob in besedil v naslednjih 10 letih enaka? Jaz upam, da ja, da bom z manj besedami več povedal. Glej, pravim zato, ker mnogi včerajšnji revolucionarji si danes zelo delijo zasluge, usluge, medalje in so zelo brezkompromisni podporniki oblasti. Ja, jaz, kaj pa sem, tudi te stvari so stare, tako kot človeštvo. Upam, da bomo v jeseni malo zamenjali, prezračili, pa dali nove prte na mizo. Bomo videli, zdaj moram tudi priznati, da se poskušam nekako teh dnevno-političnih zadev distancirati, da me ne razjezijo, ker toliko slari in toliko škode, kot je bilo zdaj narejene, že dolgo ni bilo, no, tako da bomo videli. Kar se pa tiče revolucionarjev, ne, teh je pa vedno dosti takrat, ko se zasluge talajo, nobenega pa ni, ko je treba kaj napraviti. Ne. Ja, rajši gremo nazaj k glasbi. Povej mi, si se Lenta že rahlo naveličal ali si pa celo malo zasvojen, pa bi imel rahlo abstinenčno krizo, če bi te eno leto spustili? Ja, če bi me spustili, bi mislil, nimajo me več radi in bi bil nesrečen. Zoki, tvojim poslušalcem pa tebi lep večer. Hvala enako in se vidimo potem petek z Lačnimi Franci, pa 11. na Velikem odru koncert za zaljubljene z The Gypsy Swingom. Se vidimo. Hvala lepa.